Sam sam u sobi, a ne samotan. U ptihi luči se zbiram. Hočem proč od ljudi, da se jim približam. Sam, kakor sem. Vem, moja lučka je majhna, a topla je. Dovolj topla, da ne jo ogreje oba. Da se spoznava ob njeni lepoti. Hočem tvoje srce tako, kot je v samoti. Pisal sem ti, če je življenje prekletstvo, je le za tistega, ki ne pozna ljubezni, za tistega, ki jo išče za manj, za tistega, ki jo je izgubil. Ti si mi odgovarjala, živeti se pravi smejati se s krvavečimi ranami. Smejal sem se. Ulice so izprane od jesenskega dežja. S kostanjev je pa v poslednji list. Moje srce je prosto. Bolan sem od smeha, bolan od besed, bolan od ljubezni. Vračam se k sebi. Ob mizi sedim, ob luči, ob misli nate. Včeraj je bil jesenski vihar, menda je bil poslednji. Nocoj sem sam. Umrl bi, pa ne bi zaplakal. Pa nisem žalosten. Samo tih sem. In lepo je. Pred okni so črni kostanji.